Lepo pozdravljeni, dragi gledalke in gledalci. Zakorakali smo v leto 2016. Novoletni prazniki so za nami. Upam, da ste jih lepo preživeli in da ste pripravljeni na nove zmage. Naj vam jih prinese leto 2016. Naj se uresničijo vse lepe želje, ki ste jih slišali, napisali ali izrekli v minulih dneh. Mi se bomo v tokratnem belokranjskem obzorniku še malo vrnili v zadnje dni, zdaj že minulega leta. Člani tamburaškega orkestra Dobrič iz Ragatuša so zanje nadse uspešno leto 2015 sklenili z gala božičnim koncertom v Semiškem kulturnem centru, ki je bil poln do zadnjega sedeža. Je to večer preseškov. Dobrič je občinstvo popeljal od svetovne klasike do filmske glasbe, zimzelenih slovenskih popivk in božičnih pesmi. V goste pa so povabili enega največjih slovenskih glasbenih ustvarjalcev, Ota Pestnerja, ki je prvič v več kot 40-letni glasbeni karieri zapel ob spremljavi tamburaškega orkestra. Vse je lepše, ker te ljubim. Vse drugače je pa prej. Ure s tabo so minute, vse je kako sladek sen. Svet je lepši, ker me ljubi. Sam postal sem Božji far. Sem bi rad dal košček sreče za mejo. Je preveč. Meni je vsaka nova izkušnja glasbene plati vedno pri srcu in ker sem še dobo prej predznak, da so to najboljši, je to še toliko več adrenalina, ne? In dobre priredbe, ki jih je Gregor pripravil na podlagi tega, kar je dobil, mislim, da to pogojuje, da mora biti stvar ok in da smo se vsi dobro imeli, ne? In kakšno je bilo leto 2015 za Ota Pestnerja? Je precej drugačno od prejšnjih, nekaj prejšnjih nazaj, predvsem zaradi tega, ker sem precej stvari mogoče uvedel po dolgem času spet v svoj repertoar. Ne nazadnje sem začel spet delati z Alpskim kvintetom maja letos. To pa še ni vse. Pestner se je usmeril tudi v tujino. Začeli smo delati na parih velikih projektih, ki jih zdaj skušamo finalizirati v naslednjem letu, tako da nas bo mogoče v Ljubljani, v prestolnici obiskalo kar nekaj svetovnih glasbenih imen. Velike načrte ima tudi tamburaški orkester Dobrič, ki je v letu 2015 dosegal zavidljive uspehe. Leto je bilo res naporno, veliko smo delali, veliko vikendov namenjenih vajam, veliko nastopov. Predvsem bi omenil Grand Prix na tekmovanju v Srbiji v Rumi, ker smo zmagali oziroma osvojili še Grand Prix za najboljšo interpretacijo oziroma najboljši izvajen program na celem festivalu. Da sodijo v sam vrh tamburaške glasbe v Evropi, pa so potrdili 14 dni pozneje. Na Samoborskem tamburatoriju, mednarodnem festivalu tamburašev na Hrvaškem, so prav tako osvojili prvo mesto. Torej, meni se zdi, da nam je uspelo nekaj, kar ni nobenemu orkestru v Sloveniji, da v 15 dneh osvojimo dve mednarodni priznanji oziroma dva najviša odličja. In to v državah, kjer je doma tamburica. Ni čudnega, da so na nje gledali. V glavnem kot outsidere na začetku, potem kot največje presenečenje festivala.
ker ponavadi ne pričakujejo, da je tamburaštvo na takšnem nivoju v Sloveniji, ampak kljub temu tamburaštvo v Sloveniji je že 110 let, tako da lahko rečemo tudi, da je tamburica pri nas doma. Tamburaški orkester Dobrič, ki ga je leta 1997 ustanovil Tone Grahek in ga vodil dobrih 15 let, pa kraljuje tudi doma, se je že 8-krat zapored proglašen za najboljši tamburaški orkester v Sloveniji. Naš cilj je, da na naslednji državni reviji oziroma državnem srečanju tamburaških in mandolinskih orkestrov končno dosežemo in osvojimo 100 točk, ker je to naš skrajni cilj. Za enkrat se mi zdi, da smo na stopnico ali dve do tega cilja, tako da eto, to je mogoče v načrtu za 2016. Z resnim delom nam bo uspelo, je prepričan Zagorc. Resno in trdo pa so delali že doslej. Vaja je tudi med tednom, ne samo petek, sobota in nedelja, po več ur skupaj, ne samo ena ura pa pol, tudi po 3-4 ure, tako da mislim, da trud je res poplačen. Poudariti pa je treba tudi to, da se je sestava orkestra zelo spremenila in tudi pomladila. Ena peščica je ostala tistih starih tamburašev, ki so zares od, mogoče od samega začetka v tamburaškem orkestru in ob tej priliki se zahvaljujemo tudi Tonetu Grahu, ki še vedno dobro sodelujemo z njim in nas v bistvu polni orkester z novimi mladimi tamburaši, ki prihajajo k nam iz glasbene šole Črnomelj. Danes je zelo težko najti mlade entuzijaste, ki so voljni in željni delati. Veste, ker je to vse na nekem dobrodelnem nivoju oziroma vsi nek svoj prosti čas dajemo tle, tako da jaz sem zelo, zelo, zelo vesel. Čeprav je zelo težko, imamo res eno in disciplino in redi, na koncu so uspehi zagotovljeni. Pravi dirigent Gregor Zagorc, ki vodi tamburaški orkester Dobrič dobri 2 leti, a ne le to. Zanj je pripravil tudi večino priredb, s katerimi so navdušili tako občinstvo v Semiču, kot strokovne žirije na tekmovanjih. Zadnjih 15-20 let se ogromno prireja za tamburaše, ker v bistvu tamburaški orkester je en zelo zmožen ansambl in ogromno se je začelo prirejati klasičnih sklad, filmske glasbe, kako ste že omenili, ampak marsikatera skladba ne obstaja in bi jo radi slišali v tamburaški aranžmaju, potem se pa moram jaz lotiti tega in na ta način spet te skladbe živijo. Tamburaškemu orkestru Dobrič seveda iskreno čestitamo za vse njihove uspehe. Obzornik pa nadaljujemo s tamburico. A tokrat malo drugače. V družbi preloških muzikantov, ki so z njihovim koncertom Valček s kolpo sklenili praznični december v Beli krajini. V športni dvorani Črnomaljske osnovne šole Mirana Jarca, kjer se je zbralo več kot 700 ljudi, je zmanjkalo prostora za vse, ki so želeli na koncert, poln presenečen. Preloški muzikanti so ga namreč oblikovali skupaj z njihovimi prijatelji, glasbeniki, plesavci in pevci, med katerimi so bili tudi Toni Verderber, Janez Doltar in Marko Pestirc, belokranjske legende, kot so jih poimenovali. Neskončno morje, neskončno sonce, pa tam bova naša prosta, da bi posejala sanje, neskončne sanje, neskončne želje, pa tam bova naša otko, ki vole za najudno.
Skupaj s preloškimi muzikanti je zaigral in zapel tudi vrhunski glasbenik Janez Repnik, ki je s harmoniko prepotoval celo Evropo. Občinstvo je navdušeno ploskalo izvrstnim mladim violinistom Nini Pečar in Petru Lovšinu, ki jih je gostila Ema, violinistka preloških muzikantov. Na koncertu pa so dali čas in prostor tudi najmlajšim članom njihovega društva, ki so porok svetle prihodnosti preloških muzikantov. In tudi plesavkam indijskih plesov, ki jih že 5 let pleše Teja Saksida, pevka preloških muzikantov. Indijski plesi pa niso bili edino presenečenje večera, ki je potekal pod budnim očesom žandarja. V dvorani je završalo, ko je na oder prišel Jernej Kozan, zmagovalec nedavnega šova Slovenija ima talent. Seveda smo ga povprašali, kaj razen denarja mu je prinesla zmaga v televizijski oddaji. Pač zmaga mi je prinesla dost nastopov, dost prepoznavnosti, slavnost, več oboževalk imam, pač, in to so bili tudi moja želja, pač, da bi čim več nastopal. Vendar to še ni njegov končni cilj, zato še vedno pridno trenira. Sigurno še treniram in dejansko pač svojega cilja še nisem sploh dosegel, moram še trenirati, še, da bom dosegel pač svoj cilj, da bi bil res tako dober, kot si želim. Njegova plesna zgodba se je začela pred 5 leti, ko je v plesnem studiju v Novem mestu začel trenirati hip-hop. Sestra me je navdušila nad tem in sem bil čist na začetku, sem bil toliko lesen, da pač enostavno so se vsi smejali, bi lahko rekel. Ne? In po 2 letih pač so se pa itak sestre, trener so se pa več začudili, da sem toliko napredoval. In potem sem začel še ta svoj ples preko YouTube se učiti. In ja, zdaj sem pa tukaj, kjer sem. A vsa ta leta Jernej ni le plesal. Je tudi pridno študiral in delal. Študij sem že končal, imam sam še diplomo za napisati, pa sem zdaj 1 leto absolvent, pa ko imam čas, grem delat prek študenta v radiarno Fuchs v Semič. In ja, potem pa ko prijem domov, pa grem itak plesat, drugače pa ko imam frej, pa itak dopoldne plešem, pa popoldne plešem, tako da imam skus nekaj. Ima pa tudi načrte za prihodnost. Upam na čim več nastopov v Sloveniji, čim več pa tudi po tujini, če bo kje. In mogoče v kakih videospotih, pa recimo na kakšni Emi, kaj takega. No, to so mi želje, oziroma cilje. Želje in cilje seveda imajo tudi preloški muzikanti, ki so v letu 2015 nanizali 65 nastopov. Še posebej ponosni pa so na njihov nastop na Tamborica Festu v Novem Sadu in gostovanju v nekdanji vzhodni Nemčiji ter Švici, kjer so njihove pevke v baziliki v Eisiedlnu odpele tudi Mašo. Ker je bila takrat Polonca v veselem pričakovanju sinka Jakoba, se jim je pridružila Lara Zorn, s katero še sodelujejo in je z njimi pela tudi na tokratnem koncertu. Naj bo tvoj ljubezni naše žal.
Delček programa z njihovih gostovanj, pesmi, ki so jih že igrali in peli, in tudi tiste, ki so jih tokrat prvič predstavili, so preloški muzikanti pod vodstvom neutrudnega vodje, scenarista in režiserja Jožeta Starešiniča upletli v tokratni sedmi valček s Kolpo in tako kot vedno navdušili občinstvo. Njihov program je pester in bogat, temelji pa predvsem na ljudski pesmi. Ogromno je takih, ki bi šle v pozabo in zaradi nas niso in v kratkem spet nekaj pripravljamo. Zatem je tu projekt, ki se že celo leto vleče in ga počasi snemamo. To so pesmi Prve svetovne vojne, ki so se pele pri nas in upamo, da ga spomladi zaključimo. Pogosto pa igrajo in pojajo tudi zabavne in narodno-zabavne pesmi. Čudovitih pesmi je, tako zabavnih, narodno-zabavnih, res iz tam 60-ih, 70-ih let. Res je, da jih publika za Schengenfest ne pozna, ampak naša pa jih pozna in mislim, da nam to odobravajo. Seveda smo pa srečni, ko nas kaki priznani avtori, naprimer Jože Galič in še kdo drug, prepozna in napiše kako pesem za nas. In kakšni so njihovi načrti za letos, ko bodo praznovali petletnico njihovega delovanja? Tamburali bomo in peli, pravi Starešinič. Kar nekaj povabil za nastope in gostovanja tudi v tujini že imajo. Resnično se pogovarjamo tudi za gostovanje v Kanadi in popraševanja so tudi od Slovencev na Švedskem. Najverjetneje pa bodo pripravili tudi proslavo o prazniku občine Črnomelj. Je na isti dan, 18. februarja, pred 60 leti, Stane Starešinič, poznani Preločan, igralec stalnega slovenskega gledišča v Trstu, pripravil s Preločami, pomeni z našimi predniki, dvourni program pesmi, plesa, petja ob občinskem prazniku in bomo to probali ponoviti. Gotovo pa bodo še kaj dodali. Prelo ti nam to slepo, že tvoje vrsto let. Daj še naprej krasi tako naš belokranski svet. Za preloške muzikante in tamburaški orkester Dobreč je bilo torej leto 2015 nadvse uspešno. Kaj pa za belokranjske občine? To vprašanje smo ob izteku leta zastavili županjama in županu. Lahko rečemo, da je bilo zelo uspešno leto, zaključevali smo kar nekaj velikih projektov, nekaj smo jih tudi začeli in glede na to, da smo belokranjski vodovod speljali do konca, da smo v celoti počrpali vsa razpoložljiva sredstva in da smo naredili vse tisto, kar smo si zastavili že pred leti, lahko rečemo, da smo zelo zadovoljni z letom 2015. Zdaj, kako nam pa kaže za naprej, čakamo razpise, čakamo, da se tudi državna sredstva zopet sprostijo, nova perspektiva je pred nami in upam, da se ne bo zgodilo tako kot prejšnjič, da smo praktično čakali do zadnjih let. Leto 2015 je potekalo lepo, normalno, mogoče je za vse nas to neka sprememba, ki smo bili vajeni 8 let velikih investicijskih vlaganj, velikih projektov, tudi lani je bilo tako, ko smo jih zaključevali, letos je bila to samo nekako trajnostna oskrba s pitno vodo, ta evropski kohezijski projekt, ki tudi ni bil zanemarljiv, ker smo v sklopu tega projekta veliko postorili še usporedno na razširitvah cesta, poasfaltirali, uredili mulde, oporne zidove, tudi ograje. Se pravi, smo v sklopu tega še marsikaj dodatno naredili za svoje občane in
moram reči, da tudi kar nekaj asfaltiran, kljub samo, da je teh sredstev mnogo manj, smo izvedli. Lahko smo zadovoljni, veliko smo naredili na področju vodooskrbe, kljub vsem težavam, na področju tako imenovanih družbenih dejavnosti, če hočete, kulturne dediščine. Dokončali smo projektno dokumentacijo za dograditev in rekonstrukcijo osnovne šole Dragatuš, sanirali smo streho na osnovni šoli Loka in v pripravi je že dokumentacija za dograditev oziroma novogradnjo, zamenjavo starega dela osnovne šole Loka. Veliko aktivnosti je bilo vloženih za rešitev prostorske stiske pri osnovni šoli Milke Šobr Nataše. V glavnem, jaz za rezultati, ki smo jih dosegli, moram reči, da sem zadovoljna. Vsekakor pa s tem, ko smo nekaj dosegli, so tudi nove obveznosti in čakajo nas novi izzivi za leto 2016. Pravi črnomaljska županja, ki si bo leto 2015 zapomnila po postavitvi žičnate ograje ob reki Kolpi. V letu 2016 vstopam za željo, da bi bilo boljše kot leto 2015 in pa seveda glede na to, da imamo to tehnično oviro, to bodečo žico na naši Kolpi, da bi se ta žica čim prej odstranila v dobrobit v prvi vrsti živali, ki vidimo, kako, kaj se nam dogaja in pa seveda v dobrobit vseh nas, ki tako ali drugače preživljamo svoj čas ob reki Kolpi, predvsem tistih, ki tam živijo in predvsem tudi tistih, ki tam ustvarjajo svoj prihodek, da ta del območja v Sloveniji še nekako živi. Želje so, da bi pač država končno doumela, da so lokalne skupnosti tiste, ki stvorijo državo, ki izvajajo investicije, ki delajo v dobrobit svojih občanov in da ne bi se tako mačehovsko obnašala, da bi nam namenila sredstva, da bi res lahko polno in tvorno upravljali to svojo nalogo. Seveda si vsi želimo, da bi bilo veliko zdravja, tudi da bi bili zdravi, da bi lahko uspešno krmarili v tem skozi te tegobe, ki jih imamo, ki nam jih pač življenje daje. Ko zadnje leta se srečujemo s tem, da je vsako naslednje leto težje in jaz želim, da bi leto 2016 bilo vsaj tako uspešno kot 2015, da bi ga preživeli mirno, da bi ga preživeli brez bodečih žic, brez množice beguncev, ki potujejo, ko si iščejo boljše življenje. Želim, da nekako vsi naredimo maksimalno, kaj lahko za to našo občino, za našo državo. Pa bodi dovolj o praznovanjih, novoletnih željah in pričakovanjih. Zadnje minute tokratnega belokranjskega obzornika namenjamo povsem drugačnim temam. Jamski laboratorij Tular je lani s pomočjo forenzičnega iskanja sledov okoljskega DNK-ja v Beli krajini odkril več prebivališč bele človeške ribice. Nekaj jih je bilo znanih že prej. Skoraj 30 let pa mineva, odkar so v izviru Jelševnika pri Črnomlju odkrili črno človeško ribico, ki ne živi nikjer drugje na svetu. Pravzaprav samih podatkov o populaciji človeške ribice v tem naravnem okolju, pravzaprav tem majhnem habitatu, tukaj le zahodno Črnomlja, ki je velik vsega dobrih 8 kvadratnih kilometrov, imamo zelo malo, ne? Ker je ves ta habitat nedostopen. Lahko pa ocenijo na osnovi kakovosti podzemnih voda, kjer živi človeška ribica, pravi Hudoklin. Tukaj le nas pa kar v nekaterih primerih stvari lahko skrbijo. Še zlasti pa za sobivajočo belo človeško ribico, ki živi v neposredni soseščini. Poročila strokovnjakov namreč kažejo, da se v zadnjem obdobju kakovost podzemnih voda slabša, da so še vedno prisotne posledice nekdanje deponije Livarja, da je PCB še vedno v krupi in da se slabša kakovost podzemnih voda, ki imajo zaledje na urbanih, kmetijskih območjih. Slabša v tej smeri, da pravzaprav je ta voda vse bolj obremenjena, tukaj so predvsem problematični nitrati in pa fosfati, še zlasti pa nitrati, ki so v veliki meri prav toksični za človeško ribico. Ta podatek pa je zaskrbljujoč tudi zaradi tega, ker so habitat človeške ribice podzemne vode, ki so tudi rezervoar pitne vode. Na srečo pač saj ta državni monitoring kaže, da
je ta pitni vir, se pravi Dobličica s tem bližnjim zaledjem, še dokaj ustrezna, pravzaprav zahvaljujoč temu, ker ima to svoje zaledje v Poljanski gori, kjer je pač, kjer so vplivi človeka, civilizacije in tako naprej, da rečem, minimalni. Večji pa je problem pravzaprav teh izvirov, ki pa imajo zaledje na Kraškem ravniku, se pravi v tej, da rečem, urbani pa kmetijski krajini. Treba se zavedati, da se podzemne vode pretakajo plitvo pod površjem. In da je lahko vsako, ne vem, pretirano gnojenje ali pa nepravilno odvajanje teh komunalnih odpadkov, pravzaprav se direktno steka v te podzemske habitate. Že pogled v izvir zarasel z algami zgovorno priča, da se v zaledju dogajajo nepravilnosti. In takšnih izvirov je vse več v Beli krajini, pravi Hudoklin, nezadovoljen zakonodajo, ki bolj ogroža, kot varuje kraško podzemlje. Predvsem zaradi zvišanih normativov o količini nitratov, ki so povsem toksični za preživetje človeške ribice. Upajmo, da se bomo pravočasno zdrznili in da ne bomo ogrozili obstoja črne človeške ribice, ki živi le v belokranjskih podzemnih vodah, ki pa so vir naše pitne vode. Pa da ne bomo tokratnega belokranjskega obzornika, prvega v letu 2016, končali z vodo, nadaljujemo z vinom. V Krajinskem parku Kolpa smo bili decembra priča zanimivi slikarski delavnici, na kateri so zbrani slikarji ustvarili veliko lepih in zanimivih slik, a ne z barvami, pač pa z vinom. Gre za staro slikarsko tehniko imenovano vinorel, ki je v 19. stoletju, ko se je začela industrijska proizvodnja slikarskih barv, padla v pozabo. Mi ovdje nemamo sad zapravo idealne uvjete za vinorel, jer je vinorel mediteranska tehnika i njemu odgovara zapravo sunce, da ga se radi kad vjetri špirka pa se brzo suši pa se mogu brzo nanositi novi slojevi da se dobije tamnije. Pravi profesor Kiš, ki se z vinorelom ukvarja že od študentskih let. Svuda pokušavam nagovoriti vinare, da bi se kroz tu slikarsku tehniku promovirala njihova vina, da okupe oko svojih vinarija slikare. Svaki kraj ima dobrih vina, ima dobrih slikara. To bi bil lep primer, kako na kulturen način promovirati vina in slikarje, dodaja profesor Kiš. Vinorelov kodeks namreč nalaga slikarju, da na levi strani slike napiše, s katerim in čigavim vinom je slikal, na desni pa se podpiše. Vsako vino pa daje svojo barvo, ki je odvisna od tanina v njem. Tokrat so slikali z gamejem in modro frankinjo. Vinorel zrije kao i vino. On tokom vremena mijenja boje, odnosno mijenja svoj ton, ali tonska skala ostaje isto, ono što je najtamnije i dalje ostaje tamno. Kakšne bodo barve, pa je odvisno tudi od papirja, na katerega slikamo, dodaja Kiš. Malo izkušnje treba, da vidite, kako reagira papir na kakšno vino in potem poskusite srečo. Ni enostavno, se popravkov ni, pravijo udeleženci delavnice. Ko enkrat poslikaš en del, se pravi, tam tudi ostane in ga ne moreš več prekrivati oziroma brisati za drugo barvo, ker je ni. Je samo ena barva in to je vino. Vino, s katerim ustvarjaš in ga iz istega kozarca tudi piješ. Nadam se da će ove zime, kada ću imati danas se vremena, opet se malo vratiti akvarelu, to biti vinorel. Likovna delavnica u Adlešićih je sicer nastala na predlog slikarja Janeza Mukviča. In seveda predlog, da bi z vinom narisali različne zadeve iz Krajinskega parka Kolpa in tako povezali naravo in kulturo, se nam je zdela zelo primerna in simpatična. Morda pa bo letos podobno kolonijo pripravil kakšen belokranjski vinar, ali pa bo vinorel vključil izvirno turistično ponudbo njegove vinske kleti. S tem namigom končujemo tokratni belokranjski obzornik in vam kličemo srečno do ponovnega snidenja čez 14 dni. Pravoslavnim vernikom pa srečen Božič.